Kot najprimernejšega partnerja so izbrali Ljubljansko snago oziroma Ljubljanski regijski center za ravnanje z odpadki. Gre za javnega partnerja, ki zagovarja javni interes, poudarjajo. Vemo, da je Snaga Ljubljana stabilni partner, ki z javno službo obdelave odpadkov pokriva praktično tretjino Slovenije in s katerim imamo ta sinergijski odnos, da hkrati odlagamo lahko na našem odlagališču tudi obdelane odpadke iz njihovega centra. Ljubljanska snaga javno službo obdelave odpadkov v občinah Trebnje, Mirna, Šentrupert in Mokronog Trebevno izvaja od začetka leta. Doslej težav ni bilo. Odpadki, ki se pretovarjajo na odlagališču nenevarnih odpadkov globoko, se po eni strani vozijo v Ljubljano, isti kamioni pa vozijo na odlaganje obdelane odpadke. Sicer so v občinah Temeniške in Mirenske doline z novim letom spremenili tudi frekvenco odvoza mešanih komunalnih odpadkov. Poskusno jih namesto na dva pobirajo na tri tedne. Večjih težav doslej prav tako ni bilo. Pri določenih večstanovanjskih objektih naprimer smo povečali količino zabojnikov. Težave so se morda pojavile pri določenih gospodinstvih, ki imajo majhne otroke, torej s plenicami, kjer smo tudi te primere individualno reševali. Če ne bo težav, bi lahko po nekaj mesecih poskusnega obdobja začasen ukrep postal trajen način odvoza odpadkov.